Na našem Facebook profilu smo pretekli mesec izbirali zabavne kratke videoposnetke. Enega smo izbrali mi, drugega pa ekipa Melise Veterine in ga tudi nagradila z naravnimi sredstvi za zaščito naših kosmatincev pred klopi in drugimi zajedavci. Ektosol sprej in ampule so res prava rešitev za vse, ki bi radi vaše živali zaščitili na naraven način.